Ljudje in ljudje, poslušate 51. epizodo podcasta Obot, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo in poslušamo serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z. Obot, ojekleneli barbari, oboroženi z drznostjo, smo, tako kot vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in moja malenkost Aljoša Harlamov. 51. epizoda je že, nadaljujemo, kjer smo prekinili s prejšnjo jubilejno 50. epizodo in to je že 8. special iz karantene. Tudi tokrat brez gosta, ker ti vedno tako presneto podaljšajo epizodo. Skratka, to so izredne epizode za izredne razmere, tole kot rečeno snemamo za vse, ki ste te dni doma in ne veste, kaj bi sami sabo, še toliko bolj za vse tiste, ki si izolacije ne morete privoščiti oziroma vam je kapitalizem ni privoščil, pa tudi za vse pogumne, neustrašne, nesebične ljudi tam zunaj, ki se izpostavljate, da bi pomagali najšibkejšim, bolnim pa omogočili izolacijo vsem nam, ki imamo ta privilegij. Zlasti seveda so te epizode naša zahvala medicinskemu osebju, učiteljem, ki učite od doma, po novem tudi številnim drugim poklicem, ki ste se ta teden vrnili v službe in tako dalje. Hvala vam, tega ne bomo in ne smemo pozabiti. V zapiske bomo, kot že zadnji 2 epizodi, prilepili 2 povezavi, kjer lahko pomagate družinam in študentom, ki so se v teh časih brez vsakega prihodka znašli v stiski. Račun je odprla organizacija Petka za nasmeh, ki jo je dobro podpreti že tako ali tako, ter inštitut 8. marec, ki nenehno opozarja na neenakosti v naši družbi. Ter povezavo, kjer lahko nakažete društvu Kralji ulice, tudi brezdomci so seveda zdaj ostali še bolj brez vsega, prav je, da jim pomagamo tako, če jim ne moremo na ulici. Hvala, če pomagate, ni vaša dolžnost, ni vaša nuja, ampak ravno zato ste ljudje, kaj ljudje, ljudine. Zdaj pa k epizodi. Tokrat smo se odločili, da znova pogledamo v filmsko zgodovino in si za temo izbrali filma našega otroštva o mečevalcu Conanu Barbarov in uničevalcu. Govorili bomo torej o obeh kar kultnih filmih iz 80-ih z Arnoldom Schwarzeneggerjem, ter zelo na hitro tudi o remakeu s Jasonom Momoa, kakšno pa bomo rekli tudi o zgodbah, stripih in igricah. Še predno pa se tega lotimo, se veste, standardno opozorilo, epizoda bo vsebovala kvarnike. Če niste nikoli gledali Conana, potem je zdaj absolutno pravi čas, da se tega lotite. Nehajte poslušati na tej točki, poslušajte raje kakšno drugo našo epizodo, ne nazadnje jih zdaj izdajamo po tekočem traku, vi pa gotovo še niste na tekočem z njimi. Medtem ko čakate, da se vam zredijo druži, medtem ko mesite in pečete kruh, poglejte oba, lahko tudi vse 3 filme, ampak dajte raje oba in se k poslušanju vrnite potem. Če pa ste filma že videli, možnost za to je kar velika, če seveda niste milenijec ali pa filmov sploh ne boste gledali, nam sledite v čas, takoj po potopu Atlantide, med barbare in kulte smrti. Maestro, vzemi meč mojega očeta in dirigiraj z njim intro. Živijo, mi smo nazaj, to je bil intro. Samo na hitro, da vam nekaj razložim, mi bomo danes poskušali nekaj novega in to je biti kratki in jedrnati. Zato smo si razdelili naloge in se bomo kar takoj lotili zadeve. Skratka, naša tema je Conan. Jaz sem se pripravil in naredil en majhen uvod za zgodbe in stripe. Prosim za Igorja in Mitota, da me seveda dopolnjujeta, prekinjata, kadar bo to treba. Sta pripravljena? Yes. Skratka, če začnemo z stripi oziroma z zgodbami, Conan je lik iz zgodb Roberta Edwarda Howarda, ki je teksaški pisatelj, začetnik žanra meč in magija, sword and sorcery, fantastike. Uporabljam meč in magija, zato ker pravilneje bi bilo meč in čarovnija, ampak potem zgubimo aliteracijo. Leta 1923 je začel pisati za znamenito revijo Weird Tales, takrat je bil star šele 17 let, poskušal se v mnogih žanrih, tudi v westernu, z zgodbami o likih Conanu, Kingu Kulu, Branu, Maku Mornu,
Turloku O'Brienu in Salomonu Kainu, Madonna, kakšna imena, je pa definiral žanr meč in magija fantastike. Prvo zgodbo Conanu je sicer izdal leta 1932, The Phoenix on the Sword, šlo pa je za predelano zgodbo Kingu Kulu By This Axe I Rule, ki so mu jo zavrnili. Svoje izmišljene junake je postavil v hiborijansko dobo, Hyborian Age, ki naj bi bila pred 12,000 leti, oziroma 8,000 let po potopu Atlantide. Howard je imel bogato korespondenco z H.P. Lovecraftom in pogosto sta uporabljala elemente pisanja drugega v svojem delu. Poznejši uredniki so to malo predelali in reference so se nekoliko zabrisali, vseeno pa mnoge neurejene zgodbe še več kot očitno kažejo, da je tudi Conan del mitologije Cthulhuja. Po Howardovi zgodni in precej tragični smrti umrl je pri 30 letih, potem ko je storil samomor, ko je umirala njegova mama, je ta žanr nekoliko zamrl, tudi sta ga nadaljevala Sprague de Camp, ki je imel avtorske pravice za Howardove rokopise, in Lynn Carter, ki sta napisali tudi veliko zgodb o Conanu, predelala nekatere zgodbe o drugih Howardovih junakih, pa tudi objavila nekatera nedokončana oziroma dokončala nekatera nedokončana njegova dela. Žanr je pa nekako znova, seveda precej predelan in drugače, oživel z Tolkienovim Gospodarjem prstanov. Conan se je najprej kot strip pojavil v stripovski podobi, v nekih mehiških stripih, deloma je šlo za ustripanje Howardovih zgodb, pozneje pa tudi nekaj izvirnega materiala. Na veliki oder pa je stopil leta 1970 stripom Conan the Barbarian scenarista Roya Thomasa in ilustratorja Barryja Smitha pri stripovskem gigantu Marvelu. Veliki uspeh tega stripa je bil seveda takoj spodbuda za mnogo bolj odraslo črno-belo verzijo stripa, ki so ga imenovali Savage Sword of Conan, in je začela ta serija 1974. Scenarist je bil znova Thomas, risala pa sta ga John Buscema in Alfredo Alcala. Danes ta serija velja za kultno. Marvel je potem Conana sicer nehal izdajati tam leta 2000, čez 3 leta ga je začela izdajati stripovska hiša Dark Horse Comics, od leta 2018 pa ga je Marvel znova odkupil in ga od začetka leta 2019 znova izdaja obe seriji. Kdo je Conan? Če še mogoče tole, preden se lotimo filma. Conan je sin kovača, rojen na bojnem polju med bitko med njegovim plemenom in vanirsko roparsko hordo. Odraščal je na hladnem severu Cimerije. Svoje prve dogodivščine doživel še pred 15 letom. Buscema, ki je eden od tistih, ki je v stripu vsaj utemeljil njegov zunanji izgled, mogoče bo o tem več Mito še povedal, ga je naredil za precej stereotipnega barbara, bujni črni lasje, mrke modre oči, visok stas, večinoma polgol, oblečen v neko kožihovino, vrženo preko ramen in z ogromnimi mišicami. Conan je sicer samotar, pogosto menja ljubice, kraljica njegovega srca je pa Belit, kraljica črne obale, to je v filmih malo drugače. To, kar filmi vse skozi namigujejo, pa do tega nikoli ne pridejo. Conan na koncu postane kralj Akilonije, se poroči z Zenobijo in ima sina Kona. Njegov bog, to pa je v filmih, je Krom, strog bog, ki človeka ob rojstvu obudari z močjo za preživetje in ubijanje. Conan pogosto opravlja junaške podvige, ampak ima zanje vedno neke preživetvene oziroma sebične motive, čeprav ga zaznamuje nekakšno viteštvo. Noče se boriti z ženskami, vedno jim priskoči na pomoč, zelo pogosto je ta damsel in distress motiv. Je izurjen bojevnik, ki mu z mečem ni para, neverjetno vzdržljiv, lahko se bojuje dolge ure, ne rabi dosti spanca ali pa počitka. Med potovanji pa si je nabral številna druga znanja, zlasti se je izuril kot tat, je pa tudi nadaren poveljnik, taktik, strateg, rojen voditelj, obvlada številne jezike in narečja, zna brati mnoge predavne pisave. V stripingih filmih malo mogoče to zmanjka, ampak v Howardovih zgodbah ima tudi precejšen smisel za humor, čeprav bolj črne vrste. Je zvest svojim redkim prijateljem in ima nekakšen barbarski občutek za čast, kar pogosto še toliko bolj pride do izraza, ko se sreča z bolj civiliziranimi ljudmi. Pri nas je strip izhajal v različnih serijah, v Stripoteki, v mali in veliki Marvel, kot Conan saga, Slobodna Dalmacija ga izdala, tega sem bral nekaj malega jaz, Maverick, Market in tako naprej. Alright, yes. Cool. Yes. Ja, Conan in a nutshell. Ja. Super.
Super. Tukaj je zelo zanimivo pri tem, da gre lik, ki je šel skozi toliko različnih medijev. Začel je kot te pulp zgodbe, dobesedno, ki so izhajale na tem pulp papirju, in potem prek stripa do filma, tudi risanke so bile. Redkim junakom, likom uspe vse medije pač osvojiti in pri vsakem tudi izrabi tisto, kar tam najbolj sede, recimo, nekaj najbolj primernega. Sploh pri knjigah, moram priznati, da jih nisem bral, ampak sem bral to vrstne zgodbe iz tistega obdobja in si znam predstavljati, kakšno je, do stripov, ki sem jih bral in so tudi pač, glede na to, da od 70-ih do zdaj obstajajo, so zelo raznoliki, tako po slogu zgodbe kot po ilustracijah, in tudi pač filmi so takšni, kot so. Eden je dober, pač. Vsaj eden. Drugač, Mito, neki na izgled ni vplival, niso samo risari stripov, vplivali. Ne, v bistvu najbolj odgovoren za vse to je Frank Frazetta. To pa risar, ilustrator, zelo uspešen komercialni umetnik, ki je pa zdaj že pokojen, umrl naravne smrti, mislim, da 2010. Je pa delal od svojega 16. leta, od 50-ih naprej kot ilustrator. Ne? In je tudi začel z temi šunt ilustracijami za te paperbacke. Ne? In on je zelo, tam že v 60-ih je delal tam science fiction, pa za Tarzana je znan, pa seveda potem za Conana. Ne? V 80-ih se mu je potem popularnost dvignila, ker je sodeloval z Ralph Bakshijem, enim torej filmskim režiserjem, ki je predvsem delal na področju odrasle animacije. Najbolj ga pa po moje folk pozna po polovičnem poskusu Lord of the Rings, animiranem. Ja, to je njegov. Frank Frazetta je z njemu sodeloval leta 1983 pri animiranem filmu Fire and Ice, ki je bolj ali manj ki je zacementiral ta look. Še prej je pa on v bistvu že preko ilustracij, ki so bile zelo, in to res poudarjam, zelo popularne, ta nek sword and sorcery look je on zacementiral v nulo. Zdaj, lahko bi ful o njemu razpredal, to bi lahko bilo celo predavanje za sebe, lahko pa samo to povem, da on je napram Howardovega slokega, vitkega, hitrega Conana, si predstavljal malo večjo mišično maso, bolj je taki Schwarzeneggerski. In Schwarzeneggera so tudi castali na podlagi Frazettovih risb, na podlagi njegovih upodobitev, bolj kot Marvelove upodobitve, ker Marvel se je že sam nanašal na Frazettove izpeljanke. Zdaj pa v Frazettu bi lahko komot rekel še v bistvu, ful ima izjemen občutek za anatomijo, tako da v bistvu vse te mišice, ki jih potem Conan ima, so ful pretirane na njegovih ilustracijah, kljub temu, da vse štima. In pač ta Sword and Sorcery look ima zelo neki taki dark, temačen, močvirnat vibe. No? In to mislim, da so potem tudi skušali producenti filma prenesti v film, preko teh ilustracij. Samo to bi še rekel, bom dal link v zapiske, ker res ne bi rad cajta zdaj zapravljal na Franko. Jaz sem prerisoval njegove zadeve, malo morje ilustratorjev pa umetnikov se je zgledoval pod njemu. Robert Rodriguez, Lucas, Tarantino, Oliver Stone, malo morje folka je hodilo k njemu, ker on ni rad hodil ven, folk je hodil k njemu domov. Ja, res. No, pa še en taki interesting trivia. Princess Leia, kostum iz Return of the Jedi. Ja, to je Frank Frazetta. To je to. Tako da on je naredil mokre sanje 80-ih, marsikjeremu popču v Ameriki. Mislim, se je že smo že imeli Conana pred Sonjo. Tako da, to bi to. Ja, to bi še rad pomenil o Franku.
da on je bil tako dober pa popularen, da je v bistvu na podlagi ene slike, torej Death Dealer, nek vitez temačen, so naredili strip in knjige in RPG igre samo na podlagi ene slike. Ker je bila tista slika tako popularna, to je ful redko za visual art, ne. Je pa po njegovi smrti je Kirk Hammett, mislim da, ali pa tik pred smrtjo je Kirk Hammett od njega kupil prav Conanovo ilustracijo, njegovo znamenito ilustracijo za $1 milijon. Tako da to je tak hud cash, no. Samo toliko, evo, o Franku. Omenil si, da si prerisoval njegove te stripe. Mene zanima, koliko je vplival na te kot na pač artiste, na umetnika. Frank je full maskulin. To je maskulin art, sem tak izrazil. Vse je commercial, pa vse je kičas, ne. Ampak če pa te zanima risba ali pa veš vse ta postavljanje figur v nek prostor pa anatomija, pa da se malo učiš, pa še vedno kot popčki si se s He-Manom špilo, pa ne vem, levo, desno, prosim, pa za mene je bilo čisto naravno, da prešaltaš potem na nekaj tasga, ne. Je full fajn, pač vse zame je bilo to prerisovati, no, ne vem. Verjamem pa, da zdaj ni glih to najbolj teki, mislim, malo je teki, ni najbolj okusno več, ker so vseeno drugi cajti, ker tam Frank je v bistvu vse like, da je izpostavil njihovo pretirano anatomijo, so pač vsi ti liki so neprimerno oblečeni za tisto klimo, v kateri so. Ker to so sam cunce, razumeš, to so loinclothi, ki visijo na njih. Yeah. Zdaj, da ne govorimo o ženskih likih, ki so bolj ali manj seksualiziran, pa z pretirano anatomijo, predvsem zadnjice pa meča so čist over the top, tako da če vzameš to v zakup, je nekako prebavljivo. Drugače pa lej, to je malo kičino. Ja, mislim, sem bil 10 in mislim, da mi je bilo to ena bolj privlačnih stvari, najbrž pri teh stripih. Ampak moram reči, da stripovska industrija, mislim, ti veliki založniki tudi danes so še vedno full hypajo na prav te elemente, hipermaskulizirane tipe in seksualizirane ženske like. Mislim, da je nazadnje, mogoče že sicer enih 5 let ali pa še malo več od tega, kar je Marvel imel tisto Spider-Woman, ki je bila anatomsko čist nemogoča, ko so se jim vsi potem smejali, pa so pač šli malo popravljati, ne. Ampak... Jaz sem pre Franku, to bom rekel, ta razlika, on je imel, po njemu so se stripari izgledovali zaradi te močne konstrukcije v risbi, on je bil ful dober inker, ne. Ker je lahko ta dvotonskost noter upeljal zelo lepo kompozicijo, ne. Mislim, je lahko ustvaril samo z 2 tonoma, kar je za stripe ful pomembno, ne. Šele potem barvo gor vrži. Ampak, kljub temu, da ima pretirano anatomijo, pa ni nemogoča, ne, je v bistvu vedno zelo prizemljena, ne. Tudi temu Sword and Sorcery slogu se pritiče, da ni pretirano, no, kako ne rečem, veš, se imaš monstre, se imaš ne, se imaš pol stripe, stripe iz 90-ih, kjer pa je bilo čist pretirano mišice, recimo pri Supermanu, kjer so, kot se je reklo, njegove mišice imele še dodatne mišice in ni bilo... In pol so temu dodali še Bundesliga frizuro, da pač res, kdo bo še to danes lahko bere? 90, kar se teh stripov tiče, so šli čisto over the top, ker zraven tega, da so ženske bile v takih pozah, da so imele zlomljene hrbte, v bistvu od tilnika dol je bilo to vse polomljen. Naprimer, pravena Marvelovo risbo imam zdaj v glav, ko je Captain America iz strani, ampak ima prsten koš za 3 njegove glave, razumeš, to je čist tumačno, a veš. Frank ni šel v to, Frank je bil čist... mislim, njegova odlika je bila zraven v teh statičnih ilustracijah full dinamike, notri preko trikotnih kompozicij ali pa centralna kompozicija, ampak v risbi sami je pa bilo full gibanja, ker njegovi liki so vedno v nekem dogajanju, ali je naskok, ali pa klanja, ali pa borba za pošastjo, ali pa neki, vedno je full neko dogajanje notri, tako da si predstavljam, da v bistvu za neki action žanr šunt, kot je Conan, ne, ali pa Tarzan, mora biti to na naslovnici, kjer je samo ena fotkica, ne, a veš, to mora biti v nulo izpeljano, ne. Torej priporočaš mladim nadebudnim slikarjem ali ilustratorjem, da se iz tega lahko veliko naučijo? Ja, zato ker Sword and Sorcery žanr ima, mislim, ta fantasy žanr ima full potem naslednikov, ne, Boris Vallejo ali pa njegova žena Lina
Vallejo, če se ne motim, pa še en je Rojo, ki pa so začeli v 90-ih po Franku delati, pa prihajati v ospredje, oni so malo bolj spolirani, digital, pa dobro, to je moj problem, ampak veš, ker je malo preveč skičasto spolirano. Frank je delal v gvaših pa oljih in je malo ta taktilnost, tam zrnatost, ne, je vse meni, no, toliko bolj bliže in tudi vsakemu, ki se želi z slikarstvom ukvarjati, pa se želi anatomijo učiti, pet do Franka, on je super. No. Cool. No, ko smo že pri anatomiji, pa prej smo bili pri mišicah, je to dober segway, da nadaljujemo v film. Skratka, Conana, jaz mislim, da vendarle vsi najbolj poznamo po filmu. Tudi tisti, ki seveda stripov mogoče niso brali, ga poznajo po filmu in danes se bomo pogovarjali tudi, ali pa predvsem, o filmih in mimo tega najprej ne moremo pač, začeli bomo s klasikama iz 80-ih. Skratka, jaz sem se javil, da bom naredil kratko obnovo. In sicer bom kar obnovo obeh filmov povedal, potem pa se lahko o njih pogovorimo. In sicer gre za filma iz leta Conan the Barbarian, se pravi Conan Barbar iz leta 82 in Conan the Destroyer iz leta 84. Ja, povej, Igor. Če smem malo, tisti, ki smo takrat odraščali, smo jim rekli Conan der Barbar in Conan der Zerstörer, zato ker smo jih pač lahko videli samo na nemških kanalih. Dialogov pa je bilo tako malo, da je vse v katerem jeziku. To je res, pa tam je celo Švarci zvenel bolj naravno. Ja. Čeprav, skratka, ja? A smem samo to še, kao to zveneti bolj naravno, Švarci ni v nemščino naglaševal oziroma sinhroniziral svojih filmov, zato ker Švarci ima rahlo routersk naglas in ga pač so mu producenti rekli, ne, da bomo mi že svoje prepeljali noter. Samo to, evo. Ja, Švarci je Bavarc, ne? Če se ne motim. Ne, Avstrijc. Ja, on je točno Avstrijc, ja. Se pravi Korošc. Ne, zgornje Štajerska. Ja, jaz sem čist, se pričujem, tudi geografija po matematiki ni moja najmočnejša stran. Ja, on je naš človek, oziroma, on je naš človek. Ja, kot so v Večeru enkrat pred mnogimi leti zapisali, je iz avstrijske dežele Stirije. Mislim, da je to je dosti bolj razumljivo, ker potem poznamo traktorje. Skratka, Barbara iz leta 82 je režiral John Milius, ki je drugačen znan po scenarijih za prva dva Umazana Harryja, pa so scenarist Apokalipse zdaj je. Scenarij je pa tudi napisal skupaj z Oliverjem Stoneom, če tega slučajno niste vedeli. Zgodba je zelo preprosta. Conan, ki ga igra Arnold Schwarzenegger, torej Conanu, skratka poznejši vodja kačjega kulta Tulsa Doom, izjemno ime, ki ga igra James Earl Jones, z vojsko ubije očeta in mater, njega pa proda v suženjstvo, kjer večino svojega najstništva vrti ogromen mlin sredi ničesar, dokler ga ne odkupijo oziroma ga lastnik ne proda za gladiatorja. Ko ga lastnik po ogromno dobljenih bojih nekoč osvobodi, pa se Conan poda na dolgo pot maščevanja, med katero najde starodavni meč, se spoprijatelji s tatom in lokostrelcem Subutajem, Hirkanjancem, ki ga igra Jerry Lopez, ter banditko Valerijo, ki jo igra Sandal Bergman, s katero se tudi zaljubita. Tik pred končnim spopadom pa naleti še na čarovnika Akiro, ki ga igra Mako, to je glas Akuja iz Samoraja Jacka, ki je tudi pripovedovalec zgodbe. Jaz tudi ne, dokler nisem danes googlil. Preden dokonča svoje dejanje, med drugim nokautira kamelo, ubije gromozansko kačo, prijatelji ga rešijo pred demoni, ki zahtevajo njegovo življenje in tako naprej. Potem Conan the Destroyer iz leta 84, njega je režiral Richard Fleischer, ki je pozneje režiral tudi Red Sonjo, ki jo bomo omenjali med vplivi. Med njegovimi najbolj znanimi filmi pa je še znanstvena fantastična klasika Soylent Green iz leta 73, scenarist je bil Stanley Mann,
po zgodbi, ki sta jo napisala Roy Thomas in Jerry Conway. Gre za nadaljevanje, v katerem Conana in njegovega tovariša Tatu Malako, ki ga igra Tracy Walter, kraljica Šadizarja Taramis z obljubo, da jo bo bogato poplačala, Conanu pa od mrtvih obudila ljubljeno Valerijo, ki kvarnik umre v prvem filmu. Najame jo za spremljevalcem varuha svoji nečakinji Jenny, ki jo igra Olivia Dabo, mladi devici, ki je usojeno, da bo našla z dragulji posuti rok spečega boga Dagota, zato pa mora najprej najti magični kamen. Pri tem ju spremlja še Bombata, to je košarkar iz NBA, ki je za Philadelphia Warriors na eni točki dosegel 100 točk, Will Chamberlain, ki je poveljnik Teramisine straže, ki mu ta naroči tudi, da Conana po najdbi roga ubije. Pri tem se jim znova pridruži čarodeja Kiro, vmes osvobodijo suženstva še bojevnico Zulo, ki jo igra pevka Grace Jones. Preden najdejo rok, pa morajo skozi številne pustolovščine, med katerimi je najbolj kultna scena spopada s poščastjo v dvorani Zrcal na magičnem gradu Tot Amon sredi jezera. Počasi pa jim postaje tudi jasno, da je zgodba veliko bolj zapletena, kot je videti na prvi pogled, in počasi izluščijo resnico, da želi Taramis žrtvovati nečakinjo, obuditi boga Dagota in si podrediti oziroma kar uničiti svet. To bi bilo v kratkem o obeh teh filmih. Nekaj smo že pač povedali, to je pač žanr Swords and Sorcery oziroma meč in magija. Mito, bi še ti kaj dodal temu? Zdaj prav temu žanru? Veš, da ne vem, kaj bi še zraven dodal. Mislim, zraven tega, da je v 80 bil to najbolj popularen, mislim, zelo popularen žanr, ki ga tudi Bakshi že začel z filmom Wizard, pa ta izpeljanka njegova Lord of the Rings, pa seveda Beastmaster, pa Sword and Sorcerer, pa Krul, pa Red Sonja, Willow, vse, mislim tudi Masters of the Universe so zacementirali v 80-ih dosta action žanr, no, Sword and Sorcery. Ja, gre za nek preproščen fantasy, oziroma najbolj osnovna verzija fantasyja to je. Razlika med nekim ta visoko, kako bi temu rekel, visoko epskem fantasyju. Ja, I guess. Skratka, med tem fantasyjem, visokim fantasyjem, ki ga je Tolkien dela, pa recimo Conanom, se pravi Sword and Sorcery, je v resnici v tem, da je meč in magija žanr osredotočen na enega junaka in njegovo osebno zgodbo, ki je ponavadi v vseh teh filmih, kakor sem se naučil ta teden, povezana z maščevanjem. Tako da za uboj svojih staršev, mater, nekaj tako. To je razlika. Bitke so dosti bolj v prvem planu, je mož na moža, ne vojska na vojsko. To se mi zdi, da je dosti ključno. Tudi so manjši obsegi bitka, ali pa tudi, če pa je večja bitka, je pa potem zelo fokus samo na tem, kako jo eno par ljudi pobije, en kup ljudi. No, mislim, Highlander je tudi izhajal iz tega, prav začetek Highlanderja, ne, recimo. Pa tudi magija je recimo dosti bolj naključna. Ne? V high fantasyju pač imaš cel izdelan svet, ki ima neko logiko, tle pa pač čarovnik, ki zna to in zna ono, v resnici ne veš, ali je to res povezano v nek sistem. No? Ja, bolje podariti, v bistvu nima veze, kako funkcionira, važno je, da se maščujemo z mečem, pa da glave letijo, da je bolj to. Tako. Ja. A ste vidva zdaj spet pogledala oba filma, ko ste se pripravili na to epizodo, ali se boste danes na spomin zanašala? Ja, jaz sem kar oboje. Jaz sem enko pogledal, pa od torej reboot ali remake sem skušal pogledati z Jason Momoa iz 2011, če se ne motim. Medtem ko The Destroyer pa nisem, ker imam zelo slab spomin, pa ga nisem želel osvežiti spomin namreč. Jaz sem na novo ponovno pogledal Barbara, ki ga že dolgo nisem, ampak sem ugotovil, da se ga čist spomnim, ker je res stvar, ki si jo zapomniš, zelo memorable film. Pa nedolgo nazaj sem gledal in Red Sonjo in tega Momoovega Conana, pri čemer sem bil presenečen, da Red Sonja ni toliko slabo, koliko se spomnim, dočim Momoon pa prav nisem mogel verjeti, koliko slab film je to iz obrtniškega stališča. Zdaj zgodba je, kakšna je. Njegova igra je takšna, kot je. Momoa, kar je bizarno, Momoa je en najbolj badass igralcev. Predtem je bil v
Lord of the Rings in je bil čist hud. Tukaj pa so ga potem obrili in je on en prijazen fante in je na pustolovščini in vse skupaj izgleda kot Herkulova Legendary Journeys. Ampak je slabše posneto. Film ima obvisli enorm budget, ampak cel cel samo gledaš. Mislim, ko je tak en chase je dost na začetku, kjer so na konjih in kočija in dejansko, ko gledaš, zelo težko ugotoviš, kje je kdo, kaj se dogaja, kdo je koga udaril, kam je kdo odletel in potem se to samo stopnjuje. Nobena ta akcijska scena nima nekega repa in glave in on nima nobene karizme, kar je z drugih filmih in serijah potem pokazal, da vsekakor ima, odlični igralec, ampak to je pač na režiserju Markusu ni špilo, da ni znal iz zgodbe in mu moje dobiti tega, kar bi bilo treba za tako. Ja, koreografija bojev, imaš prav, je res slaba. Jaz sem ga zdaj prvič pogledal. No? Tako pač meni se ni zdel toliko obupen, kot mogoče, kot si ti govoril, da je, ne? Ampak imaš pa prav, pač to je film, ki ima res toliko budžeta, pa toliko slab je narejen, da si sam tako, zakaj? A veš, tudi mene je zelo moti, kar je meni Švarcijo zelo dober, je to, da on zmer, ko se mečuje z eno tako silo, pač vidiš te mišice na delu, veš, on res zaseka. Pač imaš občutek, da lahko on preseka in jezdeca in konja in vse, ne? Medtem ko pri moji se pa zdi tako, da je nek, ne vem, pač preveč eleganten skuša biti v tem, se mi zdi, malo zgubi tega. No? Ja, dejansko je šel iz tega, da je bil Khal Drogo in si rekel pač Khal Drogo, pa bodimo iskreni, Khal Drogo je precej Conana. In on bi enostavno morali bi to ponoviti z njim. Ne? Isti lik bi bil, če bi on bil tukaj Khal Drogo, bi vsi rekli cool Conan. Tako pa so rekli, ne, dajmo ga bolj nice narediti, pa smooth playa. No, tako da to mi je bilo precej meni se zdi, da so mislim, da so hteli jahati pač neko nostalgično foro pa revival fantasy žanra v tam 20-ih, ne, in da pač niso niti razmišljali pretirano o zgodbi, kar je škoda, no, ker vem, da vzporedno je Conan revival v videoigrah, ne, je pa kar močen, no, malo more nekih špilov se odvijati, ki so bile, koliko vem, tudi popularne, nisem pa nobene igral teh ta novejših, jaz sem ta ene stare furone. Zdaj, se pravim, jaz ga nisem pogledal do konca, ker vedno sem zaspal pri eni in isti fori, ko on dvigne očetov meč, to je pre 15 minut je imel in že bilo tako boring, da sem jo zaspal že. No. Ta najbolj boring del si prespal. A ja, no, mogoče pa še boljš potem. Nekaj, že Švarcijev, mogoče problem tega filma, ne, ker je Švarcijeva upodobitev tako močna, no, ker on je Conana zacementiral za, ne vem, dokler ne bo Švarci šel, ali nekaj tajega, težko vidim koga drugega tle noter, ne vem, kaj vidva menite. No, je pa tudi malo tako, da je Momova zgodba rip-off Gospodarja prstanov. Veš, tam imaš nekega, tle imaš na mesto nekih prstanov, ne, ki jih imajo ti barbarski oziroma ljudje, imaš pač pa jih lovi pač Sauron, tle en tip lovi dele maske, da jih se stavi skupaj in da pol zavlada svetom. Malo mi je tako bilo, takoj začetek ta govor v offu se mi je zdel pač tako, razen da je bil Morgan Freeman, pač ta ekspozicija, vse ostalo je bilo precej slabo. Sem pa zdaj prvič opazil, ker sem gledal pač oba Conana z 80-ih, da je pač ta uvod skoraj da identičen pri obeh. Ne, pač da on pove, ja, to je pač ta Hyborian Age, točno toliko po Atlantidi in tako, in da ste v resnici dosti bolj povezana, mislim, da je res Destroyer nadaljevanje Barbara, ker jaz, ko sem mulcijo gledal, je bilo tako, da ja, isti lik, ampak kot da gledam različni film, no? Tako. Ja, vse tudi ful različen pristop, ne? Mogoče zato je že to, ne? Ja. Igor, ti si že nekaj omenil prej, oziroma malo kvaril naprej, se pravi, en film je dober, se ne vem, si to vetro, smo se to prej pogovarjali, skratka, ti si Conan the Barbarian tim, ali kako? Ja, mislim, Destroyer oziroma Ceršterer se spomnim kot lušno zadevo, ampak mislim, da za Barbara pa bi lahko rekli skoraj, da je art. No. Imaš ogromen del tega filma je brez dialoga,
ker ga ne rabi, ker uspe Milnius to skozi sliko prikazati. Švarci dejansko igra, koliko zmore, in to je ena boljših predstav, ki jih uspe prikazati. In tudi pač čist kak je zgodba zgrajena in vse majene so ene luknje vmes. Eni stvari nimajo čist posebej smisla, ene stvari so, seks scena je kičasta, mislim, res. No, saj tudi ena rape scena noter, a ni na začetku, ko mu sužnjo prepelajo. Ja, samo ni, pol je tak, da ona je ful prestrašena, pol pa on najprej jo ogrne z pelcom in jo poboža in se ona pomiri in potem odgrne, je prikazano kot da... Tako da je, Jalko. Vse je ok. Ja, mislim. Ja, se vem. Ja. No, ampak vseeno se mi zdi, da je ta film uporabi ogromno vizualnega filmskega jezika, ki je zelo redek pri tovrstnih tem žanru in se mi zdi, da pač elevata ta žanr nekam, kjer ga naslednji filmi niso. Niti Red Sonja, niti Destroyer, kaj šele Momoa, niso niti poskušali to vrstno ravnati. In to se mi zdi, da film dvigne nad, ne vem, nek šum. Vsekakor. Meni je pri tem filmu muzika izjemna. Kako se vam zdi ta muzika? Ja, super. Prav ta uvodna... Kdo je delal muziko? En Grk, mislim, da Papadopoulos, nekako tako se reče, glih zdaj bluzim, kje je. Dobro, bom dal zapiske noter, ampak ful je dober pristop, tak memorable je, mislim, predvsem tale ritem sekcija z pihali noter, ne, ali kako se reče, ja, pihale se reče. Je ful huda tema, no? Ker mislim, da so potem tudi v Destroyeru ponavljali, pa še potem mislim, da v animaciji pa nekaj tajega, tako močno je. Ne? Da meni pri tem filmu, veš kaj meni najboljše, da se režiser zaveda v Švarcijevih omejitev, ne? Ker kako razumem zgodbo, je Oliver Stone, on je šel prebrati vse za nazaj, kar je Lancer izdal od paperbackov, pa še ostalih teh pulpov, ne? Tudi malo Marvelovih stripov. In je naredil baje neko hudo štorijo, baje njegov prvi draft je izjemen. Vem, da tudi Oliver Stone je rekel, da on že to v defaultu štartal pisanje z mislijo na franšizo. Z kokainom. No, ok, dobro. Karkoli mu pomaga, je stari. Če mu prenese Oscara, tudi prav. No, skratka, on je pač to dostavil, vsi so bili full happy pa zadovoljni, ampak so vedeli, da je to bo zelo težko posnet. Je pa potem Milius noter, ko je že Švarci bil castan, ravno toliko prav spremenil Conanov lik, da je primerno zanga. To se ful pozna filmu, ne? Da v bistvu Švarci dela ravno toliko, koliko mora, oziroma tako si rekel, zmore. Ja, no pa nisem to, tudi Švarci se 3 leta uril fizično in igralsko, da je to zmoral narediti, ne? In tudi lase si je pustil rasti. In 3 leta, mislim, danes imaš tele transformacije, ki jih delajo igralci, Joker, pa mislim Captain America, pa Thor, mislim, tisto, ko sem rekel z 90-ih, da so imeli mišice na mišicah, v Avengersih 2, če pogledaš, kaj je scena, da je Thor brez majice, pa je tako, ok, kje, kak, zakaj. Če bi to narisal, bi rekel, to je fake. In mislim, tukaj je on dal res en commitment v to vlogo, da je uspel narediti lik tak, kot si ga je režiser zamislil, v bistvu, ne? Oziroma sta skupaj uspela narediti in to je vsekakor pripomoglo. No, jaz bi sem skočil za sekundo, jaz sem vmes uspel preveriti, Basil Poledoris Poledoris je naredil muziko. Thanks. Ja, no tudi ta, prej smo že menili, ta Švarcijev fizični stas, njega so v bistvu potegnili kot, kaj že bil on, Mr. Universe, nekaj tazga. Režiser mu je rekel, da mora malo shujšati. On ga je želel bolj približati Frazetovim upodobitvam, ker on je bil preveč napumpan.
za vlogo. Je rekel, ti malo se skoliri, ti moraš biti bolj Conan, kot je v knjigah, pa v stripih, tako naprej, ker lahko pa opaziš dobro razliko v drugem filmu, kjer pa je pač prej to, kdo je že režiral drugi del? No pač, on je pa mu rekel, ne, ti se pa moraš zdaj nabiti nazaj. In je Schwarz potem za drugi film se zopet šel na Mr. Universe pumpanje nazaj mišic, ne? In lahko opaziš ta dva različna režiserska pristopa že do njegovega fizičnega stasa, ne? Se mi zdi, da je malo pomenljivo, ne? Koliko so res na Schwarziju zgrajene te podobe, ne? Ima ful mišica, ali malo mišica, ali ful govori, ali ne govori, ali zna odšpilati misleca, ker naprimer na koncu prvega filma se on usede na stopnice, ne? Pa razmišlja o The Riddle of Steel, pa se mi zdi, tam si na pol odpeljal, bolj si mi speljal, ne vem, ono foro pijansko sceno, ko glihe dragulje ukradejo, ne, za morje. Ampak delano. Ful. Ja. Ja, jaz mislim, da vseeno mu uspe prikazati, kljub temu, da pač Schwarzija imamo, pač, da je mišičnjak in vse, ampak vseeno uspe prikazati Conana malo bolj večplastnega. No? Pač dobro, zdaj scenarij mu ne da toliko, da bi zdaj on kazal, koliko je on pameten v resnici, ne? V resnici je on res tako bojevnik in to, ampak se mi zdi, da pa vseeno mu skušajo dodati tudi nekaj večplastnosti in da to Schwarzijo pač s to omejeno igro, ki ste oba omenjala, pač tudi rata. No? Ja, mislim, da je tudi dobra, meni se zdi dobra podstat ta njegov origin story, ki je kar fluidno skozi stripe pa zgodbe, ne? V filmu je pa tudi na novo zacementiran. On je v filmu prikazan kot torej sužen, ne? V stripih pa v zgodbah je pa pač on, ne vem, otrok divine, barbarov, ne? Ima plemensko čast, plemensko moralo. Vem, da so v enem YouTube videu, ki ga spod prlimo, pač en tip pomeni, da v bistvu je med fani takrat, med literarnimi pač navdušenci Conana, pa filmski navdušenci Conana, baje žgoča debata o tem, kako se morala gradi za Conanova, a on za v bistvu žensko pomaga zato, ker je pač plemenski bojevnik, ali zato, ker pozna suženstvo pa tako naprej. Film, ki je zacementiral Conana, potem kasneje, mislim, da to kar vrgo skozi vrata vse tiste literarne pomisleke. Ne? No, ampak so zanimive ideje ob nekem takem liku, ki se ti zdi vseeno Conan zelo basic. Mislim, če želiš, pa jaz tudi nisem bral knjig, ne, ampak se mi zdi pa mogoče zanimiv pristop do tega, ker v knjigah, mislim, če te zanima Conan, lahko greš brati, ker v knjigah je on vojni strateg, on je pač ful jezikov obvlada, ne, zdaj v filmih so potem se zgovarjali, ta režiser Milius je rekel, ja, Schwarz ima takšen naglas, tako da bomo rekli, da on tudi obvlada ful jezikov, samo zaradi tega ima potem takšen naglas, ko mi prevajamo to v filmski jezik, pa tako naprej. Glih prava se mi zdi destilacija, ne, vse za nek takšen flik, no, v leta 82. No, se tudi v knjigah se on oblači tako, ker se pač oblači v tistem kraljestvu, ne? Da ne izstopa, kar kot tat pač ne sme, ne? Če se zdi zdaj pač skozi isto v tistih, karkoli se že mi temu rečemo, ko imaš sam Gatke. Gatke, pač je tako. Kako se prevede loincloth? Kako bi to prevedel? Ne vem. Jaz vem, da en prevod sem, zdaj res se nisem spomnil, že prej, ko sem pisal opis njegov, sem si mislil, da bom našel, pa pol nisem. Ta nedrna cunca. Gotovo. Trenutek, imam slavo. Ja, ta prevajalski skillsi. Ja, ne, pač vseeno, prvi del je tudi malo bolj resnejši, bi jaz rekel, ima bolj en tak ton, skoraj da enega nihilizma. Aha, ja. Moški sramni predpasnik. Okay. Opasnik sramni pas. Ok, opasnik, to sem jaz več. Okay. Moški sramni, mislim, to je predolg. Da to prevajaš tako katastrofa. Tarzan oblečen v moški sramni predpasnik, je rekel. Ja, recimo. Ja, jaz bi se strinjal s to filozofsko noto, ki si omenil, ker tudi film se začne z Nietzschejevim citatom, ne? Vse, kar te ne ubije, te naredi močnejšega. Ne? Pa tudi Vesta Riddle of Steel, pa tako, ki ga Milius upelje noter, tega ni v knjigah, ne? Pa ni v stripih. Ta Riddle of Steel si je on zmislil zgolj za film. Se mi zdi, da da tako eno resno noto, ja, potem Conana, ne? Zraven seveda tragičnega. Ja, veš kaj, meni je vedno kot otroka ful pretresu, prizor, ko ga križajo na drevesu.
ker se pač njemu že blede od pač bolečine, česarkoli lakote že, in pač vidi unga, ki teče proti njemu, da ga bo rešil, ki je v resnici, ampak on napol nekako blodi že in se to, kar reži. Švarci pač ima res to dobro odigrano, tako napol blazen, napol ponorel, tako že čist fertik. Ja, pravi Štajerc. Ja, evo, tu bom zdaj omenil, sem dal zapiske noter, če bo koga zanimalo te zgodbe, torej na Gutenbergu, to so že tako stare zgodbe, ne? Prav ta scena s križanjem je iz A Witch Shall Be Born, ki je osnova za del filma, no? Film je drugače sestavljen iz dveh Conanovih štorij, torej A Witch Shall Be Born pa The Tower of the Elephant, medtem ko pa še potem dodano iz King Kula, The Shadow Kingdom pa The Cat and the Skull, od tam je pa Thulsa Doom, ki je pa v bistvu Kulov bad guy, ni Conanov bad guy, ne? No, samo toliko. No, tudi vsi vemo, da je Thulsa Doom predzgodba Lorda Vaderja, ne? A niste vedeli tega? Kva? Nič. Sem jaz pač, ko ga vidim njega, pač nekaj ga vidim, ko ga slišim. Ko ga slišim, pač ne morem, pač, sorry. Ne moreš mimo. Ja, ne. Karkoli rečem je tako, kaj pa dihanje? On je princ iz Zemunde, ne gre mimo tega, ne? Ja. Kralj iz Zemunde. Skratka, nadaljevanje vama ni tako všeč, no? Ne, mislim, vse je v redu film, zelo žanrski, solidno žanrski izdelek, zelo 80s scena, ne? In pač to pa Red Sonja se mi zdi zelo interchangeable. Mislim, če nekaj časa ne vidim teh filmov, pa mi rečeš, ta scena iz katerega od teh dveh filmov je, ne bi vedel, ne? Mislim, zelo sta mi, imaš neki ta kult, neko božanstvo, se obudi, zelo podobnih elementov ima ta oba filma. Čakaj, ured? Eden ima Brigitte Nielsen, drugi ima Grace Jones. Mislim, res. Čakaj, ured Sonjenju je Švarcijevemu liku / Conanovo ime kako, ne Kanan ali kako? Čakaj, jaz sem tudi pozval, pa sem ga zanč gledal. Khalid. Ja, tak nekak, ja. Ker Red Sonja je tudi Howardov lik, ne? Literarn. Ja, fun fact, ki mogoče ni tako fun. Red Sonja so tudi delali remake, je bil planiran. Robert Rodriguez ga je delal s svojo takratno punco. Ja. Sem pozabil, kak je ime. Potem pa je Weinstein posilo, pa so se odločili, da ne bojo tega naredili. Vse ona je bila glavna za mitu. Rose McGowan. Aha, ja. Vse, jaz še kar vidim. Ja, on dejansko je postre sta naredila Rodriguez pa McGowan, ampak potem sta pa šla na razen potem, zato ker ona je takoj povedala, da je nekdo posilil, ni mogla konkretnih stvari o tem povedati, to je bilo full let pred mitu. On je pa film, ki ga je delal za Weinsteina, dokončal in pobral cash in potem ni več sodeloval z njim, ampak se je njej zdelo, da bi bilo treba bolj se odzvati. Ja, kar se strinjam. Ja. Okay, težko najdem segway zdaj nazaj, Igor. Tle si me zdaj. Sorry. Ja. Si pa nameraval govoriti o Krulu in Beastmasterju. Kaj je Beastmaster? Jaz res ne vem, če sem kdaj gledal to. Jaz sem gledal to. Aha, a bomo že šli kar k vplivom? Ja, dejmo. Ne, jaz bi vprašal, zakaj je to slabši, torej The Destroyer, oziroma The Zerstör, zakaj je toliko slabši kot enka? Zakaj po vajni ocenjeno? Mislim, že zaradi vizualne izvedbe in pač zgodba je ful manj pomembna. Oni so na neki misiji in to tako bolj, kot da bi probal delati James Bond variante iz tega, ampak prvi film je nekaj več. To je bilo dosti pogosto takrat, tudi če pogledaš recimo Rambo prvi del, pa Rocky,
sta super filma, sta fenomenalni drami, oba, ki probata povedati veliko stvari o družbi in z uporabo zelo, zelo dobrih filmskih prijemov, dočim vsa nadaljevanja so pa mislim, sploh Rambo, ne, je potem enem ameriški imperializem in apologizem, pač politično zelo problematičen, ampak tudi vizualno ni bog ve kaj. Medtem ko Rocky 1 pa Rambo 1 sta pa wow, res, res dobra filma. Ne. In mislim, da Conan mogoče ne pride na nivo, ker pač vseeno je šundovska zgodba o nečem, kar se je nekoč dogajalo, medtem ko Rocky in Rambo sta zgodbi o aktualnem dogajanju, socialnem družbi. Pa se mi zdi, da pač so tu ene vzporednice, da se je takrat naredilo prvi film dober, pa nadaljevanje pač ne. Okay. Ja, jaz bom tudi rekel, pač zgodba je bolj šundovska, pač za drugi del, bolj klišejska, bolj tako pač tipična akcija, medtem ko prvi film malo izstopa, tako kot smo že vse, kar smo omenili do zdaj, od glasbe do koreografije, do kostumografije, do tudi same zgodbe, nihilističnih nekih filozofskih idej, ki so noter. Se mi zdi, da prva zgodba veliko bolj pač izstopa iz nekega žanra, druga je pa tako zelo tipično žanrska, s tem, da je tudi tako. Jaz, ki sem zdaj, da naredim pač ta segway k vplivom, ker sem pogledal vse te filme, jaz sicer moram reči, da še vedno Conan Uničevalci je še vedno boljši od vseh drugih v tem žanru, razen recimo Red Sonja, tudi meni nekje približno podobno ista, čeprav je mal slabša, vsi ostali so pa precej grozljivo slabši. No? In v primerjavi z Beastmasterjem, z Kralom, z temi zadevami v resnici vidiš, koliko so Conani res ena visoka produkcija. No? Ampak meni meni je Uničevalec všeč zaradi une scene v ogledalu, pač v tisti sobi z uno pošastjo. To si bom jaz zapomnil do konca življenja, ker se mi je pač toliko nekako v spomin zasedla, malo je podobna tudi, ne vem, James Bondovi, kje je to v... Bondo pa Bruce Lee, ja. Tako, pa Bruce Lee, tako. Man with the Golden Gun pa Enter the Dragon uporabita isto foro, ampak eden toče, drugi strelja, tale pa ima kaj meča. Meče, pa mislim, ni tle, ni nič povezan, pač po nesreči udari špegl, vidi, da to pač unga rani in to je to. Hotel se sem še reči, da pač jaz imam na ta film tudi lepe spomine zaradi tega, ker sem bil zaljubljen v Olivijo Dabo, no? Ker sem bil mulc. Okay. Ona je bila meni tako zelo taka lušna princeska, blondna, pač mal nerodna, tako noč ne ve v svetu, tako se mi je dopadla. Meni se je Red Sonja ful bolj dopadla. Ne vem. Z Red Sonjo imam jaz ene druge probleme, bom povedal. Okay. Jaz vam raje tak lik, ki je naiven ženski lik, ki pač pač si misliš, pač teta jo ima zaprto nekje, noč ne ve v svetu. Red Sonja ima pa meni zdaj, ko sem pogledal druge probleme. No, Mito, ti si še hotel nekaj o Uničevalcu? Ja, jaz sem malo bral o tem, o produkciji pa negodovanjih na production setu, ker se je odvijalo v zakulisju. Koliko razumem, je ta zgodba nastala seveda zaradi popularnosti prvega filma, ne, pa da so potem ta dva pisca, ki sta delala na Marvelovih stripih, ne, za začetno štorijo, skušala približati Conana k njegovim originalnim koreninam, ne, tako na nekim originalnim štorijam, ker tale čarodej, ki je sred jezera, ne, je njegov Conanov bad guy, ni Thal Sedum, ki je Kulov bad guy, ne, pa tudi, da bi bil bolj Conan, da bi se približal nazaj nekim tem tatovskim, zmikavtskim foram, ne? Ampak mislim, da je mogoče to lekcija iz tega, da pač ne delati pravovernih adaptacij kar tak preko palca, ampak pač bod original, bod imel dobre pristopne. Camilius se tukaj, njema je to kariero dvignilo v 3PM, ne? On je celo 80 jahal samo na Conanu Barbaro, ne? Koliko vem. Tako da to sem mogoče htel samo reči, da mogoče je tu bil majhen problem, zakaj je ta film tako slabo izpadel, ne? Mislim, slabše kot... Slabše, ja. No, okay. No, ker zdaj, če pridemo pač k vplivom, zdaj sicer tle zelo
Zelo je treba paziti med tem, mislim, mi lahko rečemo temu vplivi, ampak problem je tle, da pač to so vplivi večkrat Conana zgodbe, se pravi zgodb, ne Conana filma. Ne? Ker če gledamo, recimo Beastmaster je bil posnet skoraj da istočasno, ne? Je bil posnet leta 82, recimo, ne? Tako da pač ni mogel vplivati film nanj, lahko pa so pač te zgodbe. Ne? In se pravi, jaz sem pogledal zdaj tako, ker sem rekel Beastmasterja, kaj sem še pogledal, Red Sonjo sem še pogledal in Krala oziroma Kralj, no kakorkoli pač že temu rečemo. Sem pogledal in pač jaz moram reči, Beastmaster je pač zgodba o nekem modelu, ki prerokujejo neki kraljici, da bo ta njen sin ubil njihovega visokega svečenika ali čarovnika ali kaj pač je, in ta čarovnik seveda hoče ubiti tega otroka in potem ga nek neznanec reši tako ojdipovsko zlo. In pol ta otrok ugotovi, da zna komunicirati z živalmi in seveda nekako, ker mu pol ubijajo te krušnega očeta, pol se hoče maščevati temu tipu, ki ga ubije, ki pa je seveda ubil tudi njegovega pravega očeta. In tako, pač mal je tako, film je zelo tako klišejski, zelo stereotipen. On sreča neko žensko, ki se skrivaj opazuje, neko žensko, ki se naga kopa v tolmunu in pač svojemu panterju reče, naj ukrade obleke in ta panter pač prinese njene obleke in ona, mislim, zaljubita se tako, vidita se in sta že, on je že stiska k sebi in zahteva od nje pač neke protiusluge in ne vem kaj. Skratka, ne najbolj feminističen. As one does. Ja, tako. Medtem ko Kralj je pa nekakšna mešanca, v Kralju se pa zgodi, da pač neki na neko poroko vdrejo pač ti neki bad guyi, ukradejo nevesto, temu tipu princu, ki se hoče poročiti ravno z njo, in pa očeta mu ubijajo, ker pač treba je očeta ubiti v teh filmih vseh. In on pol pač gre in išče, kako bi se pač tle maščeval in pač da bi prišel do tega gradu, ki se pojavlja povsod in pač razne neke avanture da skozi, da pride do tja. Edino, kar je v tem filmu zanimivo, je, da igra v njem mlad Liam Neeson. Če bi kdo igral, ki igra nekega razbojnika, ki ima ženske na različnih kotih pač te kraljestev. Pač Liam Neeson. Jaz mislim, da je to kar verna upodobitev njegovega lajfa. In tam bolj streljajo, tam so neki pač na pol mečujejo, na pol so pa neki laserske puške imajo. In Dip najde neko to ninja zvezdo, s katero pol pač podira in ubije glavnega zlobca. Mislim, to zgleda res toliko obupno, da ko gledaš recimo Conanov spopad s komerkoli z uno veliko kačo, komerkoli je to res precej boljše. No? Tako da to... Ok, zdaj pa povej, kaj je problem za Sonjo. Se pravi, Kralj je iz 83. Pol pa imamo Red Sonjo iz 85. Tle je pač res že dosti vpliva Conana, pa v resnici tudi Švarci igra tega, kaj smo že rekli, Kalidorja, ki je v resnici precej Conanovski lik. Problem tle noter sicer meni je, da so neke eksplicitne feministične poante. Red Sonja se pač odloči, da ne potrebuje moškega in tudi edinega moškega bo imela, jo more premagati v boju, kar Švarcijo po prvem spopadu ne uspe. Ker on tudi bi imel samo žensko, ki ga zmore premagati v boju in potem sta si enako vredna in... Tako je. Ampak problem tle noter je, da je ona sicer na eksplicitni ravni ful, pač ne rabi moškega, ful sem bojevnica, uči se v nekem Shaolin templju mečevanja, ampak v resnici pol vse naredi Conan, Švarci. Vse te velike, ona samo premaga tisto glavno nasprotnico, ki je ubila mamo in so jo posilili pač njeni vojaki, krati pa ima tudi malo neke lezbične tendence, ta kraljica Gedren, ki jo pač hoče njo zase, Brigitte Nielsen, ne. Igra pa je zanimivo Sandal Bergman, tole Gedren, ki je igrala Conanovo Valerijo. In tle noter je Sonja res zelo, tudi unim mehanična pošast, ki se jaz najbolj spomnim, una riba, aligator, karkoli pač, pač on premaga. Ona v resnici posod, ona beži, on pa ostaja zadaj in jo rešuje. Tako da to je malo tako feminizem na eksplicitni ravni, podton pa zelo nefeministično. The 80s. Ja.
No, a ste vidva, kaj ste še vidva spomnite, še res 80-ta so polna v teh filmov, ko greš malo gledat in jaz jih večino niti nisem, prvič sem slišal za njih. Meni je najbolj, pardon Igor, če smem, meni je najbolj v spominu ostal od vseh teh Masters of the Universe, ker je pač He-Man, ker je He-Man. In zdaj, ker je pač leta 87 so vsi že bolj ali manj jahali tale val Conanove slave. He-Man sam kot igračka je itak nastal zaradi tega, ker je Mattel, če se ne motim, imel že pripravljene kalupe za izdelavo Conanovih figurc. Ampak je biznis padel v vodo in se to najbolj pozna po temu, da Skeletor, ki ima torej lobanjo na mesto glave, ne, to je Thulsa Doom iz Krula. Ampak v scenariju so Thulsa Dooma dali Kačov slash James Earl Jones, tu se vidi direktna povezava, kako so oni že imeli pripravljeno. Torej, v Masters of the Universe, ki je pa pač zgodba o He-Manu, ki ga pač vržejo v našo dimenzijo, to mi je bilo vedno tako stupid, pa te zgodbe so mi to čist glupo. Pa špila ga Dolph Lundgren, Dolph Lundgren ga špila. Najbolj sem si zapomnil, da ko ga vržejo v našo dimenzijo in grejo jesti nek fast food, so čist šokirani, da ljudje jejo meso, ker so vsi vegani v Masters of the Universe. Če so mačke, njihovi najboljši prijatelji pa to. Mislim, vse čist, kako ne rečem, gledljiv movie flick, ni pa zdaj, ne vem, presežek, daleč od presežka. No. Moram pa reči, da mi je pa tale tip, ki je Skeletor špilak, pozabil sem ime igralca, vem, da je tisti tip, ki je novinar v Die Hardu. Ne, Frank Langella je, ne? Točno, sem vedel, da bom kiksnil. Nekaj sem vedel, da bom kiksnil. Frank Langella, on mi je bil pa super. Evo. Kao taki hudi filozof je noter. Ful se pozna, če imaš res dobre igralce. Se tudi James Earl Jones je bil pri Conanu Late Edition, zato ker je imel cajt, ker drugače pač Shakespearean actor in pač ker nad tem žanrovskim delom drugače bil. Ne. Pa tudi ne na zadnje Alec Guinness v Star Wars je doprinesel nek gravitas. Je rekel gravitas, ok. Meni je pa še film je v spominu stal Excalibur, ki je pred Conanom že vam prišel in je pač Arthurian Tale, ampak je tudi tale Sword and Sorcery v bistvu. Zanimivo, jaz ga pa ne je tlačil v to not, ampak ok, let's hear it. Mislim, je ta fantasy, je ful mečevanja, oklepov, klanja in golih žensk, tako da, mislim, Helen Mirren, če smo natančni. Tako da je tu nekje, ampak ima pa zelo drugačno senzibiliteto, ker je angleški film. To se pa vseeno pozna, ne? Bil je v Angliji posnet in mislim, da tudi večinoma britansko produciran in ima en drugačen vibe. Bi ga pa bolj sem tlačil kot k pravemu fantasyju ali ne vem, Willow ali pa kaj takega. Okay. Tudi fajti so bolj resni, ali pa tist, kaj smo imeli Lady Hawk, kjer so neki fajti, ampak so fajti bolj zato, da se zgodba premakne naprej. Medtem ko pri Conanu so pa fajti en od cornerstone zgodbe. Drugače tudi Willowa vsi kar mečejo v to Sword and Sorcery varianto, čeprav jaz se strinjam bolj z Igorjem, da meni je to tudi bliže fantasyju, no? Da ima bolj elemente, ampak da mi je tle že bolj. Xena pa Herkul, smo gledali serije. To pa itak. Ne, mislim, jaz sem Willow napisal, ker meni je pa Willow vedno bil glih zaradi tega mečevanja, pa predvsem Val Kilmerja, pa tale zelo poproščen magični pristop do zgodbe, ne, z otrokom, ki bo uničil svet, pa onimi čarovnicami, pa vilami, pa levo, desno, se mi je zdelo, da bolj paše sem noter. Bolj kot Excalibur, tako da to bi continued na eni točki. Ampak Excalibur ampak umrejo starši, Mito? To je. Ja, glej, sorry. Ja, umrejo, od otroka. Žanrske, od otroka, ja. Točno, od otroka pa res umrejo.
Imaš Da prav. čim več Skaliburju, pa ne vem, če umre. Ja, umre, kaj je že no, fotor od Arturja je moj Artur, kaj je? Ulrik, ja, je fotor, ja. Ja. Ja, da bi lahko noter. No. Ja. Ulrik. Gre skozi. No, drugače je iz leta 81, kar je pred Conanom, je drugače Ja. eno film, ki je vplival na njega, to je Clash of the Titans, Aha. ki je pa v resnici tudi vpliv tudi na samega Howarda, je seveda vplivala herkulijanske te miti. Ne? In to je pač, dobro, ta je sicer o Perzeju, ne? Mit o Perzeju, ja. In ki se ga pa jaz spomnim tega filma iz 81 najbolj po Bobotu. A se spomnite Bobota? Ja, Sova. Ja, ne, Bubo je, se pravičujem, Bubo, ne Bobo. Ja, Sovica. Bubo. Sovica, mehanična sovica. Ja. Tega se jaz ful spomnim. No. To sem hotel imeti kot mulj. Zdaj pa delaš na založbi, ki ima to logo. Je toliko zavran, stari. Ja. Zdaj že imamo Cankarja. Ja. Tako da, ja, večinoma ostali filmi, pač tle 80 so bila res posejane. Jaz sem še gledal nek video z temi, tudi tista risanka, ki se ti imenuje Fire and Ice. Ja. Tudi to je seveda Sword and Sorcery, ne? Pa tudi pravi, da je ful dobro, jaz tega nikoli nisem gledal. Ja, veš kaj, ampak pravi, da je zelo dobro. Revolucionarna tehnika je, ki je v bistvu v 70-ih že Lucas pridom uporabil na Star Warsih, ampak tu so pa šli že čisto overboard, ker so posneli v živo akcijo, torej na trak, pol pa šli preko prerisovati in je vso to gibanje teh animiranih likov totalno fluid, ampak tu je toliko dela za tem, to te glava peče. Imaš potem ene bližnjice notri, zgodba je pa ja, tako zelo Sword and Sorcery, tega ful priporočal, tiste, mislim, pa še za oči. Ja. Se tudi, a je bilo uno v Conanu Barbaru, ki ga tisti demoni pridejo, tiste je bilo tudi narisano, po mojem, na filmski trak. Tako so efekte delali čas. Tiste mi izgleda meni sicer tudi zelo fino, Veš kaj, pač zelo creepy. Ja, pa glih prava mera tega je uporabljena, ker naprimer v Destroyeru, ko greš potem z onimi mehaničnimi stvori, rečemo, čekaj že ono sranje, Dagoth, na pare cajt izgleda ful slabo, naprimer, ne? Razen tam, ko je oblečen tisti velikan noter, tisti boljše zgleda, kot pravi igralec, ne? Ampak ja, mislim, Conan Barbar se meni zdi, da ima glih pravo mero teh efektov, da ni kinky, no, sem tak izrazil. Ja. Ja, ker tudi to nakača v zamori, ko od spod tista ogromna kača, ki ko v Dragulu kradejo, je ravno toliko v kadru noter, da ne skužiš, da je fake. Tako da so vedeli, glih dovolj, da mu snamemo. Ja, Xena pa Hercules, meni se zdi, da ta dva TV serije, ki sta bile ful popularni, sta direktno offshoot v 90-ih, vse meni se zdi, no. A vam? Ja. To je bilo, pa hkrati je že začelo ene druge trende jahati. To je bilo sodobnik Buffy in obe seriji sta postali ful popularni v homoseksualni oziroma gejevski community, ker v bistvu si lahko te like razlagaš kot partnerje tudi na drugačen način kot samo sopotnike, torej Xeno in Gabriel, pa Herkula in Jolaj. In je ful zanimivo, je pa vse skupaj tako zelo pristno, wholesome, home entertainment z čist malo titillating, ful manj kot Conan. Ful je bolj pa fun. Zelo je zabavno, zelo dober humor je. Sam Raim je bil producent pri vseh teh zadevah, posneli so jih na Novi Zelandiji, ker je bilo to najceneje in so dejansko pomagali vzpostaviti novozelandsko filmsko industrijo s tem. V bistvu ne bi bilo brez teh serij, ne bi bilo Gospodarja prstanov, ker Peter Jackson je lahko imel še tako dobre vizije, ne bi imel ljudi, ki bi znali igrati, ki bi znali narediti vse kostume in tak dalje. Tako da to je tudi zelo pomembno. No, skratka, to so bili nekako vplivni filmi, ki so sledili. Mito, ti si še boš povedal kakšno minutko o računalniških igrah, se pravi. Igrah.
Se vem. Računalniških igrah po Konanu, koga si vse klal, razloži. Ja, jaz bom omenil 2 špila, ki sem jih na Commodore še igral kot mulo, ker predvsem sta mi v spominu ostala, ker to kot mulc je bilo tu bladi pač za mulca, no, ne vem. Vem, da sta bila iz leta 87 pa 88 Barbarian The Ultimate Warrior pa Barbarian 2 The Dungeon of Dragons, ki je šlo na različnih platformah, ampak pač se pravim, jaz sem ga na Commodore 64 igral. Je pa zelo simpel, prvi špil je bil torej arenski pristop fajtanja, ki probaš z mečem pa sekiro pokončati nasprotnika, medtem ko drugi špil je pa bil že puzzle platformer, da si skozi različne sobane laufa, pa skušal pač monster v vsaki sobi premagati, pa najti pot ven iz tistega labirinta, naprimer. Ne. Zelo simpel, musko so zripofali, niso imeli seveda pravic, ne, tako da je zgolj Barbarian, ni Conan, ne, ampak lik čisto zgleda, pa glave seče kot pač v prvi sceni Conana Barbariana, kjer pač mami umre na ta način, ne, od Conana. Tako da se sem iskal, če lahko dam kje v link noter, tako da ta špil se najde na netu, ga lahko preko online brskalnika špilaš čisto za ston, bolj ali manj. Drug špil pa bi omenil God of War franšiza, kjer so pa v bistvu avtori te franšize povedali, da jim je Conan Barbar bil zelo za navdih. Je pa v bistvu grška zgodba, no, o Kratosu, ki se maščuje bogovom, grškim bogovom, ne, za pokol njegove družine, in v prvem delu mislim, da ubije Aresa, v drugem delu ubije celoten Olimp, v tretjem delu ubije Titane, v četrtem gre v Valhalo, pa tam vse pobije, skratka on vse pobije. Ampak ima pa vso fizikalnost, vso klanje, vso vesta revenge porn je čisti iz tega sword and sorcery logike spostavljena, ne. No, zraven od tega imamo še malo morjo plejado drugih sodobnejših špilov, vem, da je en Conan iz 2.6 in tako naprej, se bom naštel, jaz jih teh nisem igral, tako da ne bi preč komentiral. Imaš pa potem seveda dvig popularnosti Dungeons and Dragonsa, no? Ki pa mislim, da je v 80-ih še začelo, ne, ker pač je bila zlata doba pač na filmskih ekranizacij teh magicov, sword and sorcery logik, in je tudi Dungeons and Dragons se v bistvu z neke nerdi kletne brezimnosti dvignil ven, no? V 80-ih je malo bolj popularen, postal prepoznavan, ne? Daleč od mainstreama, samo pač bolj v ospredje pristopilo. Tako da, to bi bilo mojih 5 centov o špilih. A sta videla kaj od tega špila? Nič. Ni to za vaj. A ima je Conana, ki igra fuzbal? Ne, kako bi pa to sploh zgledalo? You took my father's ball. Prepare to die. Se pravi, ljudje in ljudine, to je bilo vse o Conanu, vse, kar ste želeli vedeti, marsikaj, kar mogoče niste želeli ali pa niste vedeli, da želite vedeti, zdaj veste. Še eno stvar sem se spomnil, en strip Sword and Sorcery, pa zelo sosi, je bil Aksa, ki je bil včasih v politiki enem zabavniku, in ta glavna junakinja postapokaliptična, ona je bila vedno zgoraj brez. Včasih tudi spodaj, ampak niso prav zares nič pokazali, ker je imela meč opasan. Zelo vedno primerno poravnan, ne. Ampak bolj me je zanimalo kaj več o tem, ne, ker ni to nek znan strip, in sem ugotovil, da ga je v osnovi izdajal Sun, britanski tabloid. Res? Ja, Cajtnik, ki je zaslovel s tem, da je dal žensko na tretjo stran zgoraj brez, je tudi imel strip, kjer je bila ženska zgoraj brez večino časa in je bila inspirirana od Conana in cele Sword and Sorcery zadeve. Okay. In Sun. Tudi morale zgodbe so bile tu nekje. Ja. Evo, si zelo predstavljam. Ja. Jaz bom eno vprašanje za vaju dva, ki je v filmu The Riddle of Steel. A vidva poznata to uganko? A poznata odgovor na to uganko? Se mislim, da pove, a ne pove, kaj je že The Riddle of Steel. Na koncu Švarci oziroma Conan sedi na stopnicah in pogrunta končno uganko, ampak je ne pove nam občinstvo. Ne? Torej,
V filmu sta pa dva odgovora. Conanov fotor reče, da to železo te nikoli ne izda, nikoli se ne zlomi, to je to, tako boš ti prišel v Valhalla. Medtem ko Al-Sadumu pa reče, to je vse skup fake, meso je tisto, ki vihti meč, meso je tisto, ampak tudi Al-Sadum se je motil, ker pa zgubi umreli od desna. Zdaj pa, kaj je po vajnem odgovor na The Riddle of Steel? Pojma nimam, ker pač to je res tako. Mislim, v Conanu za Momo pač mu fotor reče, da Riddle of Steel je to, da rabiš in fire in ice za oboje, da narediš meč ali nekaj tako. To je še slabše. Ne, bom kar povedal. Volja. Jaz mislim, da je Conan na koncu to pogruntil, da je volja tista, to je odgovor na The Riddle of Steel. Zato je tudi ničejanski citat na začetku filma. Pa tudi, veš, ko Al-Sadum Conanu meč zlomi, tudi ta okrušek lahko nekoga ubije, če le volja za tem zamahom. In ta okrušek ubije Al-Saduma na koncu. Tako da jaz mislim, da je volja odgovor. Okay. Ja, Valhalla, here I come. Se bomo strinjali. Witness me. Zdaj smo že prišli do rubrike, kaj gledamo, beremo, poslušamo, v kateri jaz nimam karkoli za dodati, ker zdaj zadnji teden nisem imel toliko cajta, oziroma vse svoje sile osredotočam na Star Wars, Clone Wars in na Brooklyn 99 in oboje se bližam koncu in bom poročal v kakšni drugi epizodi. Mito, ti tudi nimaš kaj? Jaz tudi nisem imel cajta, berem pa ne Vranjo šesterico, ker sta mi oba dva zelo toplo priporočala, ampak sem kar nadaljeval z Duneom, tako da berem Dune, Children of Dune. Poročam. Drugače jeseni izide pri sanjah Children of Dune. A res? Ja. Sta bi to... Ja, nadaljevali bojo vsako leto, vsako jesen bo naslednji del. Te pa bom prekinil, pa bom šel reči Vranjo šesterico nazaj. Sem se ravno z glavnim urednikom danes slišal, pa mi je povedal. Igor, ti si pa nekaj bral in gledal. Ja, gledam serijo Black as Fuck oziroma #BlackAF in je cool koncept, malo je consited, ampak jim rata ful vrel. Glavni junak in glavni igralec in avtor serije je Kenya Barris, ki je drugače glavni avtor serije Blackish, pa Mixedish, pa ne vem, enih 5 serij uspešnih komedij, filmov je naredil en kup zelo uspešnih, zelo uspešen scenarist in producent. Štorija tega pa je, da on igra verzijo samega sebe, glavna junakinja oziroma oseba, skozi katere perspektivo dobima njegova druga najstarejša hčerka, ki dela video esej za to, da bi bila na NYU sprejeta, in video esej o tem, kak je njena familija. In potem imamo pač ta znani confessional in kamere, ki naokrog snemajo kao realno familijo. Ženo igra Rashida Jones in tudi vseh ostalih 5 otrokov, mislim, da je vseh skupaj 6, igrajo, mislim, vse otroke igrajo igralci, ne? Samo on je on, pa ta družina ni actually njegova družina, samo pač pretvarjajo se. Ja, Igor, temu se reče, da igrajo. Sej, ampak imaš pač te, kaj je zdaj tu res, pa kaj ne. No. Ampak osnovna poanta vsega skupaj pa je, da on se počuti sell-out, ker je ful bogat in je črnc in bi rad bil v stiku z svojo identiteto neko, pa njegova žena tudi, hkrati pa so to izgovori, ker sta horrible people. Grozna sta drug do drugega, do otrok, otroci en do drugega, prav res tak nesti. Ne? Hkrati jim pa pol uspe v vsaki štoriji neko zanimivo družbeno noto dodati not in jo brez, da bi se posmehovali iz tega ali pa jo trivializirali, pač zastaviti vse vprašanja, če že ne ponuditi odgovorov. In se mi zdi zelo zanimiv pristop, pa vredo je narejeno. No? Pa Rashida Jones super igra in humor je
zelo na mestu, sploh če si starš, ampak hkrati spet 6. Zelo malo ljudi je tako, da ima 6 otrok, tako da konflikti, ki nastanejo znotraj tako velike družine, so eni čist drugačni, kot jih imajo običajne družine. Ampak je nekaj, kar bi si mogoče lahko predstavljal. No. Tako da to mi je bilo. Ampak to si rekel, da je na Netflixu, ne? Na Netflixu je pač cela sezona in ima 8 delov, po pol ure do 3/4. In potem sem do konca prebral knjigo Ultramaratonec, ki je napisal Dean Karnazes. Kot maratoncu mi je bilo zelo zanimivo vse to, kar on da skozi. On med drugim preteče 200 milj v manj kot 48 urah. In je en dosežek, ki si ga ne znam predstavljati, ampak ga tukaj podane. Hkrati pa je tale tip, rečemo, da se ima res rad. In vmes tako dvakrat se pojavi debata, ki jo ima sam sabo, o tem, da za maratonce ful boljš, če nima zgoraj mišic ramenskih in to, ampak on se tudi z drugimi športi ukvarja in ne bo zdaj tega pusto zato, da bi bil boljš maratonec. On bo vseeno pač nabildan zgoraj, tako kot je, ker in tudi lesje bi bili boljš, če bi bili krajši, ampak ženi je všeč ta frizura, pa on je tudi navajen na njo in prav, tak, a res. Charming personality. Poleg tega pa je omenil vmes, da ne gleda dost filmov ali kaj takega, ampak očitno vsi filmi, ki jih gleda, so niti Lifetime in pol je to, da je njemu sestra umrla in kako mu je to dalo moč in družina potem je šla, vsi bili v depri, ko je sestra umrla, ampak ta njegov tek jih je združil in potem zdaj vsi so spet in starša spet plešeta in sta vesela in ful je tega not, ne? In pol še opiše, kako ima svojo ženo rad, tisto pa je res tako cukr. Ampak, če se pa ukvarjaš z nekimi takimi ekstremnimi športi, pa da fulenih zanimivih pogledov v to, kar je potrebno, da daš nekaj takega skozi, kar ti na koncu razloži, kot kaj je njegov trening. Ja, večkrat gre on pač čez noč teč, v petek zvečer se poslovi od familije, da otroke spat, pol pa gre teč, pa zjutraj pride spet z njimi pa henga dalje, pa mogoče kako urco čez dan odspi. Načeloma ima 4 ure na dan dovolj, ampak ni zdaj treba pretiravati, pa vsak dan 4 ure spat. Ja. Pol pa pač ugotoviš, da ne, nisi za ultramaratonca, ker kaj ti tene. Ja, to. Ja, mogoče imaš ti, Igor, res rad svojo družino, za razliko od tega modela, no. Jezus, no. Ki je pa imel pol cajt knjigo napisati med laufanjem, ali kaj? Ja, v bistvu je imel diktafon. Res. Daj, neki, no. Wow. Ja. Jaz vam povem kot urednik, če kadarkoli pride do mene tip, pa mi reče, a veš, jaz sem laufal in napisal knjigo, tam so vrata, odlaufaj. Ljudje, to je bila že naša 51. epizoda, lahko verjamete. V njej smo se znova javljali iz samoizolacije, tema je bil tokrat Conan v vseh svojih oblikah in verzijah. Upamo, da smo vam o njem povedali kaj novega ali vas celo navdušili za to, da ga znova pogledate. Poslušali ste torej podcast, ki se oglaša na ime Obot, podcast za serije, filme in risanke vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Mito, on vse pobije, Gegič. Igor Ceršterer, Harp in Aljoša, a umrejo starši, Harlamo. Tole epizodo smo posneli od doma, še vedno v izolaciji, če tudi so se gostilne odprle. Če vam je bilo všeč, kar ste slišali, šerajte, lajkajte naš podcast, naročite se nanj preko vašega najljubšega appa oziroma ponudnika podcastov, še vedno toplo priporočamo Castbox, dajte nam kakšno oceno na iTunesih, podprite platformo Aparatus z odličnim izborom podcastov za vsakega in na Twitterju nas najdete kot podcast Obot, na Facebooku smo podcast s Kjem, tako je tudi na Instagramu, tam delimo rajce, prikolice, druge zanimivosti, tja lahko usmerjate vprašanja, pripombe, komentarje, inštrukcijske videe za povečanje mišične mase, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Mi smo še vedno odločeni, da bomo, dokler te izredne razmere ne minejo in niso še minile,
da bomo torej z vami vsak teden do takrat. Če nam bo to uspelo, boste se pravi izvideli naslednji torek, ko imamo v načrtu epizodo o prvi sezoni serije Zarota proti Ameriki, ki jo bomo navezali še na druge serije in filme s temo alternativne zgodovine. Skratka, vabljeni k poslušanju, ljudje in ljudine, ostanite zdravi, pazite nase in na svoje, pazite na svoje sosede in se kmalu znova slišimo. Tole je bil podcast Obot. Arrivederci. Ajde. You took my father's sword. Get to the chopper.